Namen tega je, da v teh turbulentnih časih na praznih področjih tudi mi nekaj spregovorimo, oziroma to mi je imenovali, če priprava na občinske ali pa mogoče pač državno-zborske volitve, da imeti platformo izoblikovano, kolikor se da. Ja, hvala lepa, tudi z moje strani lepe pozdrave, vesel sem, da je z mano tudi podpredsednica stranke in pa državna sekretarka na ministrstvu za zdravje, gospa Brigita Čokelj, pa tudi moj sodelavec, gospod Stanonek. Moram reči, da v zadnjem času se je veliko dogajalo, veste, da je 3 mesece, odkar imamo novo vlado, da je bilo potrebno marsikaj postoriti, zato da smo zadihali, ker ko se je oblikovala nova vlada, smo bili ves čas kot država pod pritiskom, ali bomo potrebovali mednarodno pomoč oziroma pomoč trojke. Če bi se to res zgodilo, sem prepričan, da bi bilo življenje v Sloveniji precej slabše in precej težje. Moram povedati, da sem zadnjič govoril z namestnikom portugalskega ministra za zunanje zadeve, ki je bil pri meni na obisku. Kot veste, njih pač kontrolira trojka in so pod mehanizmom in pravi, da je zelo težko in zelo hudo. Naprimer, sedaj imajo razpravo o tem, da je potrebno znižati pokojnine za 30%. In da vam povem, na Portugalskem je poprečna pokojnina nekje 500 evrov. Tako da to niso neke grške pokojnine, kateri smo brali, da je poprečna pokojnina 1300 evrov. Hočem reči to, da je zelo pomembno, da Slovenija sama rešuje svoje probleme, da ima močno vlado, ki je sposobna sprejemati ukrepe. Jaz ocenujem, da je ta vlada v teh 3 mesecih pokazala, da je sposobna sprejemati ukrepe. Ne nazadnje, mi smo morali poslati v Bruselj program stabilnosti in zelo nas je bilo strah, da bo ta program stabilnosti dobil strani Evropske komisije pozitivno oceno. In kot veste, smo to oceno dobili. Tudi vprašanja, bom z veseljem odgovarjal. Kot je že predsednik rekel, mogoče bo še Brigita malce bolj natančno povedala, kakšno je stanje v zdravstvu, ker nas pa tudi kot stranka čaka kar veliko dela. Mestni odbor, Novo mesto. Obeh področji bi se na kratko dotaknil, pa bi sam svoje stališče povedal, pa mislim, da bi se ga morali do njih, do teh stališč malo opredeliti. Kar se pokojnin tiče, ne, se mi postavlja vprašanje kada. V tem smislu, da je bilo prevečkrat odprto vprašanje, kaj s kadom, pa govorili so, ne vem kaj, pa 150 milijonov, pa 120. Kad je bil ustanovljen za to, za usklajevanje pokojnin. In tak mora ostati nedotakljiv, če ćemo to držati. Verjetno to stališče, jaz zdaj ne gliham, ali 50, ali 52, ali 38, ampak ne smemo dopustiti, da ga to premoženje se razproda, ker potem ne bo več za doštukvat tega, ne? Tako glede tega. Ne? Resnično mislim, da je treba začeti iskati rešitve, ne samo v zniževanju in jemanju, ampak predvsem v tem, da se odprejo neke nove možnosti za zaposlovanje. O teh pokojninah. Jaz pravim, če, jaz sem delal eno analizo sam za sebe, in recimo pred 2 leti sem naredil enake artikle v trgovini, recimo za 50 evrov, in zdaj za te enake artikle, če hočem obdržati to kvaliteto, moram dati 70 evrov. Zdaj si pa zamislite, koliko so procent, koliko je to procent. To je čist nakratko. Če se nam zmanjšajo pokojnine, pri ministru govorite, da ni samo to, da se nam zmanjšajo pokojnine. Ne samo, da se nam status zmanjša, mislim, kvaliteta življenja.
Ona mi je rečula, da mi plačujemo, neč kup ljudi plačuje za svoje otroke, za svoje nezaposlene otroke, zdravstveno zavarovanje, dodatno zdravstveno zavarovanje, da ne govorimo o vse ostalo. Odgovornost, odgovornost, pa še enkrat odgovornost, pa ne bo kjerkoli. Spoštovani kolegi iz vlade, iz ministrstva, vsi ste bili verjetno v nekih službah naprej, ste bili ali pa še boste. Zavedajte se, če je bilo odgovornost večkrat zaostreno. Upam, da smo se v 20-ih in še nekaj let naučili od Evrope, od drugih, kje smo delali napake. Pa bom zaključil moje misli, sem zdaj nastavljen še. Upam, da smo se toliko naučili, da nam ni potrebno vsaka vlada nove zakone, pa spreminjamo, pa spreminjamo, pa dopolnujemo. Spoštovani pravniki, nove fakultete ustanavljamo samo za reproduciranje s kadrom, ki ga ne ramo. Dragi Slovenci, dragi kolegi Dolenci, združimo svoje zadeve pozitivno smer. Še enkrat bom rekel, pozitivne občutke imam, da zdravstvo se premika, so težave iz to vse verjame. Jamra imamo vsi preveč. Ampak gledajte, kaj ste rekli pokojnine, apsolutno se proti tem, da se znižujem. Jaz sem najši upokojenc, ampak po pravici vam povem, hvala Bogu, da imam otroke že preskrbljene. Kriza je tako močna, ki jo čuti samo, da bom rekel, en del ljudi, del Slovencev, del Dolencev, kakor hočete. Ta procent se pa povišuje, to je alarm. Nesprejemljivo je, da zdravniki tekajo iz enega zavoda v drugega, ne vem kolikem privatnikom, če pogledamo po spletu, se dobro, da pridejo z vidiče iz Ljubljane, iz kliničnega centra v enem mesecu. Ker človek 24 ur, neverjetno, kaj vse lahko naredi. Na področju specializacij je nujno, nujno nekaj narediti. Ker ob taki organizaciji, ki velja zdajle, ob takem redu, zavodi, predvsem na periferiji, nimajo prav nobenega prava glasa pri kadrovski politiki. Specializanti se specializirajo 3, 4, 5 let, zaposlili naj bi se v regiji, ampak ta regija je praviloma Ljubljana. Zdaj pa, potem pa malo nazaj, ko se tam fino zapolne, če Črnomalca ni tlele, v Črnomlju je primer, da so iz šola dva pediatra, enega je dobila Novo mesto, enega pa Kočevje. Zanimivo, Črnomalci ga še vedno nimajo, tudi z ortodontom se je zgodilo enako, ga imate pa v Ljubljani. Tako da tlele, to se tako preprosto ne sme delati. Kadrovsko politiko se ve, kdo mora voditi in pika.